Prerok Jona, drugo poglavje. In Gospod je pripravil veliko ribo, da bi požrla Jona. In Jona je bil v ribjem trebuhu 3 dni in 3 noči. In molil je Jona Gospodu, svojemu Bogu, iz ribjega trebuha in rekel: K Gospodu sem klical v svoji stiski in mi je odgovoril. Iz krila smrtnega kraja sem pil, ti si uslišal moj glas. Kaj ti vrgel si me v globočino, v sredino morja, da so me vode objemale, vsi valovi in tvoji zagoni so drli čez me. In rekel sem: Pahnjen sem izpred tvojih oči, vendar bom zopet gledal proti templju tvoje svetosti. Vode so me zagrnile do duše, globočina me je objela, morska trava se mi je ovijala okrog glave. Pogrezal sem se do podzidja gora, zapahi zemlje so bili zaprti nad menoj za vekomaj. Tedaj se potegnil iz jame moje življenje, o Gospod, moj Bog. Ko je v meni hirala moja duša, sem se spominjal Gospoda in moja molitev je prišla k tebi v hram tvoje svetosti. Kateri časte prazne nečimrnosti opuščajo Boga svojo milost? Toda jaz ti bom daroval z glasom zahvaljevanja, izpolnim, kar sem obljubil. Pri Gospodu je rešitev. In Gospod je velel ribi in jo zbljuvala je Jona na kopno.